Izvoz Bertoki pred Koprom nas zapelje naravnost med oljčnike in vinograde. Da smo v območju, kjer se v društvu ponudnikov oljčnega olja in vina združuje preko 50 članov, opozarjajo tudi informacijske table vse tja do Svetega Antona. Vinol je skovanka med besedami vino in olje, ker so pač to glavni produkti, s katerimi se naši kmetje ukvarjajo. In tudi zgodovinsko je bilo od zmeraj to ena glavna kmetijske predelki, ki so preživljali te ljudi v teh krajih. V zborniku, ki so ga izdali ob desetletnici svojega društva, so opisali ljudi, ki imajo poleg lokalnih dobrot ponuditi številne zgodbe, ki jih piše istrsko življenje na zemlji. Med njimi so tudi Kocjančičevi, oljkari in vinari, ki v cerkvi, kot Ido pravi vinski kleti, hranijo nešteto prič preteklega časa. Iz pozabe je Ido obudil tudi avtohtone istrske sorte vinske trte, kot sta Malo črn in Cipro. Zdaj za nadaljevanje očetovega dela skrbita sinova. Cipro je zelo stara sorta, avtohtona, z okoliša Bertoko, po Begi. Nekod so ga tukaj klicali celo likor, ker ima značilno aromo, v bistvu, ki spominja na liker. Ne? Šef pri dobrem vinu mora biti samo eden, kako je s tem, kako se izpogaja ta. Zadnje leta lahko rečem, da kar je prepustil meni vse. Samo kritizira, kar kritika je vedno dobro došla. Ne? Po lanski suši se morajo kupci, ki so vajeni priti na dom, leto zadovoljiti z manjšimi količinami. A prav to je prednost za vse ponudnike na magistrali. Marsikdo v teh časih išče novega ponudnika. Zalog ni. Ne? Čakamo na novo zalogo. Upamo, da bo boljše letos. Kaže v redu. Bomo videli, kaj bo kasneje. Družinsko tradicijo nadaljuje tudi Walter. Njegov oče je z vinom, ki ga je pridelal na teh pobočjih na Drežano, oskrboval okoliške gostilne. Malozija Refoš sta tu doma. Od nekdaj mi imamo posebno zgojo. Imamo en šperon na višini 81. žica, da čim krajša pot hrane do trte. Rezultat? Manjša količina, a boljša vsebina. Kot v dobrem vinu poznavalci najdejo nešteto okusov, pa v krajih ob stran poteh množičnega turizma najdemo številne zgodbe vredne obiska.